Dobar dan u SEM. Pogledajmo zdaj, kako izračunati integral ene ulomljene racionalne funkcije, ki ima kot imenovalec polinom druge stopnje z diskriminanto delta večji od nič, ki ima torej dve realni različni ničli, ta polinom. Ampak prej poglejmo nekaj, kar bi morali napraviti za integral katerekoli ulomljene racionalne funkcije, ne samo v tem primeru. Torej, če se zgodi, da stopnja števca je večja od stopnje imenovalca, kot imamo tukaj. Takrat je treba kaj napraviti? Deliti polinom v števcu s polinomom v imenovalcu. Napraviti deljenje polinomov, kar sem razložil v enem drugem videu. Vsekakor se napravi to deljenje polinomov. Dobimo en kvocient, količnik, in en ostanek. Ostanek ima zmeraj stopnjo, ki je manjša od stopnje imenovalca, ki smo imeli prej. Če tukaj obravnavamo primer, ko imenovalec je druge stopnje, ta ostanek je prve stopnje ali stopnje nič. Stopnje nič je ena konstanta. Prav. Zakaj to napravimo? Tako, da ta začetni ulomek napišemo kot količnik, kvocient, plus ostanek ulomljeno začetni imenovalec. Torej, ker integral vsoto vsota integralov, ta integral lahko napišemo kot integral od kvocienta 2x minus 1 plus integral od ostanka ulomljeno ta polinom v imenovalcu. In zdaj, zakaj to napravimo? Ker je zelo lahko izračunati integrale polinomov. Tukaj specifično pogledajmo 2, so znamo spredaj, integral od x je x na drugo polovic, minus integral od 1 je x. Tukaj se poenostavi, imamo x na drugo minus x, zmeraj plus konstanta. Ja, in torej, to ni en problem. Tisto, kar je težje zračunati, je ta integral. Ampak se lahko zmeraj zreduciramo na primer, ko stopnja števca je manjša od stopnje imenovalca, prav zaradi tega deljenja. In sedaj, bolj specifično, zračunamo tak integral v primeru, da v imenovalcu imamo polinom druge stopnje, ki ima diskriminanto pozitivno. Prav, zdaj zračunamo ta integral. Torej, ta integral. Torej, zdaj si zračunamo ničle tega polinoma imenovalcu. Postavimo ta enako nič. Tukaj se da deliti z 2, zdaj napravimo, da imamo manjše koeficijente. Torej, moramo rešiti x na drugo minus 5x plus 6 je enako nič. To rešimo z formulo za nas druge stopnje in dobimo dve ničli polinoma, 2 in 3. Prav, in torej, naš polinom v imenovalcu lahko razstavimo kot koeficijent od x na drugo, ki je 2, krat x minus prva rešitev, krat x minus druga rešitev, x minus 2, krat x minus 3. In torej smo ga razstavili. Sedaj, katera je ideja, da gremo naprej, da ta polinom, ta ulomek tukaj, ki smo razstavili imenovalec, bomo napisali kot nek a ulomljeno x minus 2 plus nek b ulomljeno x minus 3 in moramo zdaj določiti a in b. Torej, zdaj to bomo seštelimo dalje na skupni imenovalec, ampak ne samo na skupni imenovalec, ker skupni imenovalec bil x minus 2 kot x minus 3. Bomo dali še ta faktor 2. Bomo dali za to, da ta imenovalec je popolnoma isti kot ta, da so popolnoma isti. Zakaj? Zato, da potem bomo primerjali oba izraza. Torej, ta a ga moramo pomnožiti z 2 krat x minus 3 in ta b ga moramo pomnožiti z 2 krat x minus 2. Vse tukaj pomnožimo z oklepaji in preuredimo, tako da imamo nekaj krat x in potem plus še nekaj brez x-a. Torej, sedaj, ta izraz je enak temu izrazu. Imenovalci so popolnoma isti, torej moramo primerjati števce, da bodo isti. Ker tukaj imamo to, kar množi x in tukaj imamo 8x, ta
2 plus 2b mora biti enak 8. In ta minus 6a minus 4b mora biti enak minus 14. Zdaj, v tem specifičnem primeru lahko obe enačbi delimo, to z 2 in to z minus 2. In tako dobimo sistem dveh linearnih enačb, a plus b je 4, 3a plus 2b je enako 7. Tega, ta sistem zlahka rešimo. Zdaj, tukaj ga rešimo, ne? Sem ga rešil zamenjalni načinom, sem vzal ven b. In ta izraz stavim v drugo enačbo. Tukaj pomnožim, seštejem, preuredim. In dobim, da je minus 1 in b dobim iz tega izraza. In torej sem dobil a in b. Torej, tukaj sem napisal, da ta izraz, ki smo ga napisali s tem a in b, in sedaj, ker integral vsoto vsoto integraljo, ta integral lahko napišemo kot integral od a, smo zračunali minus 1, minus 1 vljomljeno x minus 2, plus integral, b je bil 5, integral od 5 vljomljeno x minus 3, sedaj, te konstante lahko vzamemo od spredaj, in tukaj ta minus 1 dam od spredaj, in torej sem napisal enostavno minus, integral od 1 vljomljeno x minus 2, ta 5 dam od spredaj, integral od 1 vljomljeno x minus 3. Sedaj, ta integral in ta integral bomo zračunali direktno z formulo. Integral od odvod od funkcije vljomljeno funkcija je naravni logaritem od absolutne vrednosti od funkcije plus 6 zmeni konstanta. Torej, v števcu bi mogli imeti odvod imenovalca, ampak je tako, ker odvod od x minus 2 je ena, odvod od x minus 3 je ena, jih imamo. Če ne bi bil ena, če bi bila ena druga konstanta, ne bi bil en problem, ker tisto konstanto bi dodali in bi tudi pomnožili z obratno vrednost, z obratno vrednost bi vzeli ven. Skakor, tukaj dati konstante ni nikoli en problem. Ampak imamo že napisano v ta prvi obliki, torej imamo ta minus ena tukaj, krat naravni logaritem absolutne vrednosti x minus 2 plus 5 krat naravni logaritem absolutne vrednosti od x minus 3 plus še konstanta. Torej, naš začetni integral, kot smo prej videli z deljenjem polinomom, je integral od tega polinoma 2x minus 1 plus integral od te, ki smo komaj zračunali tukaj. Ne? Torej, integral 2x minus 1 smo zračunali prej, ampak je zelo lahko, je x na drugo minus x. In potem imamo še tega, ki smo ga tukaj zračunali. Minus naravni logaritem absolutne vrednosti x minus 2 plus 5 naravni logaritem absolutne vrednosti od x minus 3 plus še zmeni konstanta. Torej, tako smo zračunali začetni integral. Prosim, všečkajte in upišite se. Hvala.